Prvi konec tedna v septembru vsako leto poteka tudi Juriš na Vršič. Letos je doživel že 37. izvedbo. Ne glede na nič kaj simpatično vreme, se je v Kranjski Gori ponovno zbrala množica kolesarskih navdušenk in navdušencev, ki so se pogumno zagrizli v vršiško strmino. 4, 3, 2, 1 in start nacionale! 37. bitke! Za Vršiči se prezvore minuto na Kranjski Gori, zanimljamo se moramo. In pa še enkrat, ko se povračajo zagrali, mi smo počasno zagrano res, ker je cesta svoje zagrano res bila. Dobro da si še enkrat ponovimo. Naša krena, da kjeta naše krene zvane še enkrat. Jaz se vem, da ne morate ploskati, če imate Marjevo. Ko pa z Marjevo imate ploskati, vidite Marjevo, dal pa dal. Glavno tole je štart tradicionalne bitke, mi se slišamo, da še čemo nazaj Kranjsko. Ne bom rekla, da obupno, kakorkoli ob 11. Ko smo izvedli štart Juriša, se je vlila neka nora ploha, tako da, ampak vseeno smo turistični delavci oziroma člani turističnega društva Kranjska Gora izredno zadovoljni na samem Jurišu, kljub izredno slabemu vremenu. Se ga je udeležilo več kot 600 kolesarjev, tako da tradicija gre dalje. Se zahvaljujem res vsem prostovoljcem, ki pomagajo tudi v nemogočih razmerah, gasilcem, komunali Kranjska Gora, seveda pa letos našemu gostitelju, Borutu Pevcu, Sporti Bar, ki nam je brezplačno omogočil, da lahko bivamo po domače povedano pod njegovo streho in da lahko tukaj v tem šotoru gostimo tudi vse naše udeležence, ki so se srečno in varno vrnili v dolino, tako da tukaj bomo postregli tople obroke in pa pač poskrbeli za vse to, kar organizatorji oziroma udeleženci našega Juriša od turističnega društva Kranjska Gora pričakujejo, tako da še enkrat iskrena zahvala vsem prostovoljcem, ki so pomagali na današnji prireditvi.